naš voznik, to je Matjaž Kolon. Naslednji, ki ga čakamo v cilju, je Matej Novak, potem ko se za start že pripravlja Darijan Kljun, za njim pa Frane Jukić v modrem Suzuki u Swiftu GTI. Za Jukićem je tu že Leo Černi, Fiat 128 Sport, kuk je še ena traktina na pogledu. Gačina vozi Volkswagen Golf GTI prve generacije, prav tako tudi mladen.
Aristokrat. Kar nekaj časa ga nismo videli na dirkaških progah. Potem pa...
je zdajle proti cilju, kakšen bo njegov izid, prvi današnji vožnji. Thank you.